Zadolgo mi da neko dodatno svobodo, varnost in pol tudi glede potovanja, glede to, da mi veliko potujemo. Sem že tek letos naredil 80 testov v Italiji, po mojem, tako da izognim se še kakemu testu, vedno prav pride. Absolutno, upam, da bo tak in da bomo imeli možnost v čim večjem številu se cepi, da se vrnemo v neko normalnost, ki smo bili vajeni. Pred tem virusom, danes sem poslušal, da če nisi imel virusa, pa če nisi cepljen, sploh ne moreš v restauraciji, da to je spet nekaj posebnega in se na nek način še bolj zavarujemo za cepljenje. Seveda, to je po mojem mnenju na tak način, zato ker je tudi v našem svetu to najboljša rešitev tega, da nekako normalno delujemo.